Drugi programski sklop je pa namenjen praznovanju Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Tukaj je zapisano v naslovu še izobraževanje za življenje in za participacijo v družbi, seveda. 38 let že deluje Slovenska univerza za tretje življenjsko obdobje. V teh letih je narasla na blizu 60 enot oziroma univerz po vsej Sloveniji. Njeni soustanoviteljici pa sta dr. Dušana Findajzen in dr. Ana Kranjc. Obe bomo danes slišali, modre misli, polne izkušenj, pa polne vizionarstva ravno tako. In zdaj predajam besedo Dušani, ki je na tej Slovenski univerzi tudi predstojnica Inštituta za raziskovanje in razvoj izobraževanja. Dušana, izvoli. Video v tem trenutku, kasneje pa potem še. Pozdrav vsem skupaj. Naslov mojega prispevka danes je izobraževanje starejših v vrtincu časa. Potem pa si postavim nekatera vprašanja, zakaj, kako, čemu, pa tudi seveda tisto, kar je najpomembnejše, za koga. Torej, prvo vprašanje, ki ga postavljamo v izobraževanju starejših, ali pa pri katerem koli drugem učnem občinstvu je, za koga je to naše izobraževanje. Torej, za koga je izobraževanje na Slovenski univerzi za tretje življenjsko obdobje. Včasih slišimo, in to je nepreverjena resnica, oziroma vse skupaj je daleč od resnice, da je univerza prostor izobraženih in privilegiranih. Jaz pa se pri tem sprašujem, tako kot recimo Michel Onfray, ki je francoski mislec današnjih časov, ki je ustanovil veliko in pomembno ljudsko univerzo v Caenu, sprašujem se tako kot on, ali je narobe, da se na univerzi srečujejo upokojeni učitelji, upokojeni uradniki, upokojeni delavci. Ne, bi rekli, in prav je tako. Drugo vprašanje, je narobe, da se tam srečujejo tudi upokojeni kirurgi, univerzitetni profesorji, raziskovalci. Odgovor je spet ni, in prav je tako. In zakaj je prav? Zato, ker je univerza vseh. In povezuje ljudi med seboj. Jaz se spominjam recimo prve skupine na univerzi za tretje življenjsko obdobje, 6 študentov, ki smo jih zelo težko pridobili. 4 so bili univerzitetno izobraženi, so imeli res neko biografijo, bi človek rekel. Potem pa je bila moja študentka, ki je bila uradnica na pošti, verjetno ni imela prav veliko formalne izobrazbe, in gospa, ki je bila meni mogoče najbolj ljuba in ki se je vsakič na novo raznežila in rekla: in sprejeli ste mene, ki imam samo osnovno šolo. Izobraževanje starejših je izobraževanje za življenje. In življenje imamo mi vsi. In zato se tudi sprašujem, zakaj bi morali dokazovati, kar se velikokrat dogaja na javnih razpisih, da smo revni, da smo skromni, da smo potrebni pomoči, da smo neuki, da smo osamljeni, da bi imeli pravico do izobraževanja in znanja v starajoči se družbi, o kateri danes govorimo, in pa v družbi znanja. Torej, znanje v današnji družbi potrebujemo vsi, znanja je zmeraj premalo in znanje morajo pridobivati vse generacije in, jaz bi rekla, pripadniki različnih stanov in družbenih skupin. Nekaj mitov je še okrog univerze za tretje življenjsko obdobje, jih je veliko, jaz bi naštela samo 3. Prvi mit je, starejši se učijo kar tako, da jim mine čas. To pomeni njihovo izobraževanje, če gledamo podton, ni resno. Pa ni res. To nikakor ni res. In mi smo videli v času covida, kako zelo so si otroci želeli druženja.
In nihče jim tega ne učita. In mladim ljudem se to ne učita, in zaposlenim ljudem se to ne učita. Da recimo ob izobraževanju lahko izpolnijo tudi neke druge svoje psihosocialne potrebe. Vsekakor univerze za tretje življenjsko obdobje v Ljubljani in v 57 krajih po Sloveniji, bi rekla, niso elitistične univerze, nikakor. Ne? So odprte vsem ljudem, niso neke filozofske kavarne, kjer se nekaj razpravlja in ne spreminja pravzaprav prav veliko, niti človeka, niti okolje, niti niso ponudba izobraževalnih storitev za starejše. Torej takšnih storitev, ki se jih je moč posluževati in ki jih je moč tudi opuščati, kakor si želimo. Tako da gre recimo za neko filmsko predstavo. Ne. Torej izobraževanje starejših na univerzi za tretje življenjsko obdobje nedvomno zahteva odločitev za izobraževanje, zahteva odgovornost in pa kontinuiranost sodelovanja, najmanj skozi leto dni, vseh, ki so v tem izobraževanju udeleženi. Drugi mit, s katerim se jaz že zelo dolgo in v različnih obdobjih srečujem, za starejše je vse dobro. Ni vse dobro. Razumljivo. Kajti vse obrobne družbene skupine, in prav tako seveda tudi starejši, potrebujejo ambiciozno izobraževanje. In to takšno izobraževanje, ki je podprto z raziskovanjem, svetovanjem, izobraževanjem mentorjev, ki ima svojo javno kampanjo za prepričevanje javnosti, kajti mi lahko izobražujemo starejše ljudi, ampak se ne bo nič zgodilo, če ne bo prišlo do nekih družbenih premikov. In seveda mora biti podprto takšno izobraževanje tudi s strokovnimi in znanstvenimi publikacijami in internacionalizacijo delovanja organizacije ustanove. Ko smo nedavno v nekem evropskem projektu preučevali vprašanje prostovoljstva in smo se srečevali z različnimi viri, z različnimi podatki, smo pravzaprav ugotovili, da je prostovoljstvo, še posebej pa prostovoljstvo starejših, pravzaprav zelo podhranjeno s podatki, podhranjeno z vidika znanstvenega raziskovanja. Torej, mislim, da je čas, da začenjamo ta različna področja družbenega življenja obravnavati kot vredna področja in jim omogočimo, da jih spremlja vse tisto, kar jih naredi vredna. Mit številka 3 bi rekla, izobraževanje starejših je amaterska dejavnost. Tu je odgovor hiter in dokončen, ne, ni. Počivati mora na načelih, profesionalnih kriterijih in vrednotah. Vrednote so silno pomembne, kajti vrednote nas rešujejo, zlasti zdaj v teh turbulentnih, vrtinčastih časih, da mislimo, da vemo, kam usmerjati svojo barko. Vsekakor Slovenska univerza za tretje življenjsko obdobje danes združuje, kot sem že povedala, 57 univerz, tudi v najmanjših krajih Slovenije, kar je dragoceno in to smo želeli doseči. Podprta je z izobraževanjem vseh udeleženih in to rednim izobraževanjem, tako vodij univerz, kakor tudi študentov. Podprta je s svetovanjem za dejavno staranje, denimo, ali pa za izobraževanje. Podprta je z raziskovanjem in razvila je svoj celostni in izvirni koncept. In ta koncept je v Evropi, seveda, kjer smo zelo prisotni, prepoznan kot poseben. In kaj je pravzaprav tisto, kar je mogoče v osnovi bilo na samem začetku najbolj posebno? Je pravzaprav to, kar je kolegica profesor Kranjc želela, da se povežejo akcijski in pa kognitivni in pa akcijski cilji. In tako smo začeli na samem začetku pravzaprav z izobraževanjem, ki se je potem izteklo v lokalno skupnost, ki je bilo v pomoč
mogoče tudi drugim generacijam ali pa strokovnim in drugim okoljem. Vendar še vedno, ne glede na vse, ne glede na 38 let zelo intenzivnega dela, je mitov o starejših, o njihovem zdravju, o njihovih zmožnostih, o njihovih psihosocialnih potrebah, o njihovem izobraževanju, o družbeni vrednosti starejših. Še vedno veliko. Še vedno je veliko mitov o tem, kaj potrebujejo in kaj jim ne pripada. Recimo te višje psihosocialne potrebe se dolgo časa pri starejših, kakšni 2 desetletji, niso upoštevali, o njih se ni govorilo. Zlasti pa teh višjih psihosocialnih potreb, recimo po samouresničevanju, po pripadanju in tako dalje, nismo zasledili v različnih politikah. Politike so prav tako zelo pomembne, ker v bistvu zakoličijo možnosti ali pa nemožnosti izobraževanja starejših. Želela bi povedati, da izobraževanje starejših ni le prenašanje znanja, ni le ustvarjanje novega znanja. Izobraževanje in ni le delovanje v lokalnem okolju. Izobraževanje starejših je namenjeno tudi doseganju večje družbene pravičnosti. Zakaj? Zato, ker je izobraževanje starejših pač družbeni pojav. To je nekaj, kar izhaja iz tega, kar družba potrebuje, ne kar potrebujejo posamezniki. Vsaj na samem začetku ni tako. Čeprav danes je Univerza za tretje življenjsko obdobje posvečena osebnostni rasti, pa tudi seveda ustvarjanju, vzdrževanju družbene pravičnosti. Za kakšno pravičnost gre in zato se na univerzi borimo na različne načine. Gre za, kot bi rekla Nancy Fraser, ena od ameriških raziskovalk, ki se ukvarja z družbeno pravičnostjo. Gre za družbeno pravičnost na ravni distribucije dohodka, kar se ukvarjam s starejšimi ljudmi. Poslušam, kako so se pokojnine dvignile ali znižale za 0,1% ali morda več. Verjetno se pojavlja to vprašanje distribucije dohodka, ki naj bi bila bolj enakovredna na ekonomski ravni. Ko pogledamo recimo, koliko časa lahko starejši ljudje, glede na zakone, ki jih imamo, delajo, vidimo, da je pravzaprav vse omejeno na ure, ki jih ni moč prenašati v naslednji mesec. Starejši lahko zaslužijo med 5 in 6 tisoč evrov največ na mesec. Zakaj? Zakaj ne pustimo starejšim ljudem, da tudi s pomočjo izobraževanja vstopajo na trg dela? Potem pa ta družbena nepravičnost pa se močno kaže in zdaj v krizi še toliko bolj na kulturno-simbolni ravni, to se pravi pri stereotipih. Mislim, da so se tudi kolegi pri ZDUS-u prav posebej ukvarjali s starizmi, ki so v tem času zelo prisotni, ukvarjali so se s terminologijo. Ko govorimo o staranju, ko govorimo o starejših, so besede pomembne. Mi ne moremo uporabiti česarkoli. Zdaj na univerzi bi si želeli, da si končno priznamo, da obstojajo mladi ljudje, srednje stari, da obstojajo stari ljudje in da so lahko ponosni na to. Zakaj ne bi bili stari? So rekli, so povedali nekateri strokovnjaki, ki se ukvarjajo z vprašanji starejših. In jaz se z njimi strinjam. Eufemizmov o starejši, seniorji in podobno je pravzaprav dovolj. Povejmo to, kar smo, in bodimo tudi to, kar smo. Na Univerzi za tretje življenjsko obdobje, da bi dosegli te najrazličnejše cilje, torej govorimo in tudi teoretično razpravljamo o tako imenovanem družbeno angažiranem izobraževanju. Torej tistem izobraževanju, ki nastaja v socialnem okolju med ljudmi in ki se tudi v to socialno okolje vrača. Kot boste videli, to, kar bo
predstavila Meta Gutin, je samo eden od številnih projektov, s katerimi se znanje študentov, ki so ga namenoma pridobivali preko torej ob pomoči raziskovalnega učenja, vrača v socialno okolje in tudi v strokovne kroge. In prihaja seveda do opozarjanja, da v današnjem času, ko postaje vprašanje starejših pomembno in se z njim ukvarjajo končno mnoge stroke, da v današnjem času vidimo, da to, kar manjka strokovnjakov, je znanje o starejših. In ne vejo, kako bi se stvari lotili, in potem se zatečejo v stereotipe in seveda tudi v stereotipe o nemočnosti, krhkosti, odvisnosti in podobno. V vrtincu časa smo dejali, mislim, da sem na nek način vendarle pokazala, da smo dejansko v vrtincu in da smo bili v teh 38 letih pogosto v vrtincu časa. Zdaj, v zadnjem obdobju leta 2021 se seveda zavedamo, da mi ne proizvajamo blaga. Proizvajamo v narekovajih ljudi, ki so bolj samozavestni, bolj delujoči, ki bolj participirajo v družbi. In jaz bi rada povedala, da poleg vseh dejavnosti, ki tečejo na Univerzi za tretje življenjsko obdobje, ki je zdaj zelo strukturirana na svoje oddelke in podobno, seveda teče tudi že 30 let, tečejo izobraževalni projekti, evropski projekti, najprej Grundtvigovih, potem Erasmus plus in podobno. Zdaj, če samo iz nekaterih projektov so nastale drugačne in pa pomembne dejavnosti za okolje. Kot recimo Inštitut za disleksijo, potem Inštitut Irlen za preučevanje skotopičnega sindroma. Začeli smo se ukvarjati s tem, kar je zanimivo, oziroma nam se zdi zanimivo v tem trenutku, to je vizualna pismenost v izobraževanju starejših. V tem trenutku, samo bom potem pa zelo hitro zaključila, teče na na Slovenski univerzi za tretje življenjsko obdobje kar nekaj projektov. Nekateri so vsebinsko za nas zelo zanimivi, vsi se nanašajo seveda na starejše. Prvi tak projekt je TAG, ali True to Age and True to Gender, se pravi blizu starosti in blizu socialno-kulturnemu spolu, kjer se ukvarjamo, pravzaprav se ukvarjamo s starejšimi ženskami, na katere se pa veže veliko stereotipov, spolnih stereotipov seveda in pa stereotipov o starosti. In mi poskušamo ustvariti v izobraževanju starejših vsebine, pravzaprav pri vseh študijskih krožkih vsebine, ki dajo tej marginalizirani družbeni skupini, bi rekla, obrobni družbeni skupini, ne glede na številčnost, ki dajo samozavest in eno zavedanje samega sebe, in tako smo prišli do vprašanja starejših žensk, malo pod vplivom kolegov na Filozofski fakulteti. Potem je tu GGA, ki se ukvarja s prostovoljstvom starejših, pa Learners Mod 2, to je nadaljevanje prvega projekta, kjer gre pa za funkcionalno pismenost ali pa nepismenost starejših ljudi. Mi vemo, da so starejši danes manj izobraženi kot mladi. Nenazadnje mislim, da številke povedo, da je 42% mladih vključenih v univerzitetno izobraževanje. Torej te ravni mnogi starejši niso dosegli, in mislim, da je eden od vaših kolegov tudi povedal, da je približno 13% starejših nad 65 let, ki niso končali osnovne šole. In to je tragično v takšni družbi, ki je zvezana z znanjem. Za nas pomemben projekt je tudi Familis, ki se ukvarja z medgeneracijskim športom, lokalnim razvojem. To je za nas neka nova tema in verjetno bo tudi nova študijska usmeritev. Pa projekt, ki je vplival na nek način, poleg vseh drugih vplivov, na to, kar bo kolegica Kutin predstavila,
je Dreamlike Neighborhood ali sanska soseska. Toliko kot uvod v to, kaj se dogaja na Slovenski univerzi za tretje življenjsko obdobje. Žal mi je, da nisem mogla nikakor dotakniti tudi vseh drugih oblik izobraževanja, vseh drugih nosilcev izobraževanja starejših, ki nastopajo danes v našem prostoru, v naše veliko veselje. Nenazadnje smo se dolga leta in tudi desetletja trudili po svojih močeh, da bi se to zgodilo. Hvala lepa za pozornost. Hvala za ta kompleksen in sicer skrčen pogled na delovanje Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Ogromno informacij, v bistvu ena zaveza naslavljanja mitov, stereotipov, starizma v končni fazi, tudi z vaše strani, in ogromno čudovitih stvari počenjate. Tako da bi morda zdaj preskočila morebitna vprašanja oziroma še kakšno reakcijo v živo strani profesor Finn Deisnove.